Povem, da bo naš kralj, naša kraljica, ne. Docentka doktorica Jasmina Markovič-Božič, anesteziologinja iz UKC Ljubljana, Ko se možgani odpirajo, ne, ko se odpira lobanja. ki s hipnozo pomembno prispeva pri budnih možganskih operacijah. Je tudi nek hrup takrat, sploh ko se začenja, ko so svedri in take stvari. Predvsem je tle hipnoza zelo pomembna, da jih odmakne od tega dejanskega stanja. To je tako fascinantno, da je človek zbujen, pa se opravlja operacija. Nočno lulanje. To je težava, ki dejansko otroku vsako jutro, ko se zbudi moker, vzame naslednjo delček samozavesti. Pediatrinja Helena Mole, ki se posveča hipnozi pri otrocih in mladostnikih. Si je on potem predstavljal, kako njegovo telo po noči deluje, tako kot si želi. Potem dejansko fant od takrat naprej ni več potreboval zdravil in je ostal suh. Zobozdravnica Klavdija Kotar. Sem se jaz odločila, da bom začela s tečajem medicinske hipnoze, da bi svoj porod majčkeno olajšala. Ki s hipnozo pomaga pacientom premagovati strah pred zobozdravniškimi posegi. Da pusti stare izkušnje, te travme za sabo. Tudi jaz se pri zobozdravniku vedno malo dam v avtohipnozo. In tokratna gostiteljica, profesorica doktorica Nataša Tul-Mandić, ginekologinja in porodničarka iz bolnišnice Postojna. Smo zelo veliko takih pozitivnih zgodb, ko leta in leta pol sporočajo, še vedno ne kadim, še vedno se lahko upiram sladkorju, še vedno lažje nadziram svojo težo. Ter predsednica Društva za medicinsko hipnozo Slovenije. Ta notranja moč, ki se osvobodi v tem hipnotičnem transu, res ljudem zelo, zelo pomaga. Kako medicinska hipnoza pomaga pri obvladovanju bolečine? Nekateri, ki niso šli v ta globok trans, so bili še veliko bolj hvaležni za tistih 10-20%. Zmanjševanju strahu in stresa. Ko sem bila v kar velikem stresu in ko si ti stopila v operacijsko, sem se takoj umirila, tako da to je meni blazno pomagalo. Hvala še enkrat. Z veseljem. Ter zakaj v sodobni medicini postaja vse pomembnejša podporna metoda zdravljenja. Tudi hipnoza ni čarobna palčka, čeprav včasih deluje zelo hitro. Drage gledalke, dragi gledalci, poslušalci in poslušalke, spoštovane kolegice v studiu, vsi lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podcastu Zdravniške zgodbe, kjer bomo govorili o medicinski hipnozi. Hipnoza je zelo stara metoda, ki so jo uporabljali že v antični Grčiji, morda že celo prej. V obliki, kot jo uporabljamo danes, pa se je začela razvijati v drugi polovici 20. stoletja. Gre za terapevtski pristop, ko se doseže prijetno sproščeno stanje, tako na čustvenem, duševnem kot na telesnem nivoju, ko se človek umiri, odklopi zunanji svet in usmeri pozornost vase. Ko človek v hipnozi se zmanjša aktivnost simpatičnega živčevja, opazujemo lahko spremembe v delovanju osrednjega živčevja in človek postane zelo dojemljiv za sugestije, ki mu jih ponudi hipnoterapevt. Predvsem pa v takem stanju se zelo sprosti domišljija človeka in odprejo njegove notranje možnosti za iskanje rešitev za različne težave. Hipnozo lahko uporabljamo tako v vsakdanjem življenju, kot praktično v vseh vejah medicine. Zato so se mi danes pridružile kolegice iz 3 zelo različnih področij, lahko bi pa najdli še kolege iz drugih področjih. Danes se mi je pridružila kolegica anesteziologinja, zobozdravnica in pediatrinja. Jaz pa sem Nataša Tul-Mandić, ginekologinja in porodničarka. Drage moje kolegice, pozdravljene v podcastu. Lepo prosim, če se lahko na kratko predstavite. Mogoče najprej ti, Jasmina, ki se že 11 let ukvarjaš z medicinsko hipnozo. Jaz delam že vrsto let kot anesteziologinja v kliničnem centru v Ljubljani in 13 let nazaj so na nevrokirurgiji začeli z temi budnimi možganskimi operacijami in nekako smo se znotraj ekipe dogovorili, da bi mogoče
dodatno pomagali tem pacientom, da bodo lažje šli skozi ta poseg. Jaz sem pobrskala malo po internetu in sem našla članke, kjer je bilo navedeno, da v Nemčiji in v Ameriki pomagajo takim pacientom s pomočjo medicinske hipnoze. Članek se je imenoval Wake, in mi so se na ta račun v operacijski večkrat delali tako, malo smo se hecali, a ne, kdo bo zdaj ta Wake, a ne. In pa nekako smo ugotovili, da pač bom jaz tista, ne, ko bom šla na ta tečaj, tako da sem se potem takrat upisala na tečaj medicinske hipnoze, ki se zdaj imenuje Panterjeva šola, in tako, tak je bil moj začetek, no, tako da, Ja, to je to. Ta tečaj je v okviru Društva za medicinsko hipnozo, ki ga je ustanovil profesor Painter že leta 1979. Takrat se je sicer to imenovala sekcija za klinično in eksperimentalno hipnozo, kasneje pa se je preimenovala v Društvo za medicinsko hipnozo, deluje pri Slovenskem zdravniškem društvu in organizira izobraževanja, ki ga je zdaj omenila Jasmina. In mi vsi smo člani tega društva, ustanovil ga je pa profesor Marjan Painter, ki je bil ginekolog in porodničar in psiholog. Tudi ti, Helena, se že zelo dolgo ukvarjaš z medicinsko hipnozo. Zdaj bo počas 9 let minilo, odkar sem zadnje tečaje naredila in sem tudi z velikim veseljem začela to uporabljati v ambulanti. Jaz delam v ambulanti primarne pediatrije. Profesor Painter takrat na teh tečajih je bil tudi zelo vesel, ker je ravno pri otrocih in mladostnikih eno področje, kako si omenila, ne, to polje domišljije je pri otrocih že sicer aktivno. In tudi stanje transa je pri otrocih pravzaprav zelo pogosto prisotno, jim je domače, to je igra, so trenutki, ko odplavajo v svojo domišljijo. In je meni kot pediatru zelo zanimivo se s tem ukvarjati, posebej pri otrocih morda mlajših od 8 let, kjer pravzaprav težko prisilimo neko tako klasično stanje hipnoze, ampak res poskušamo nekako skupaj z otrokom vstopiti v njegov domišljijski svet, iščemo področje, ki njega zanima, in skozi potem to področje nekako utihotapimo te sugestije, ki potem otroku pomagajo, da prebrodi kakšne težave, ki jih ima. Tako da na tako luštno področje, luštno dopolnilo tudi za vsakdanje delo v ambulanti. Pediatrični ambulanti. Tako. Kaj pa v zobozdravstveni ambulanti? Klavdija, ti tudi nisi nova na tem področju. Ne, tudi jaz že kar nekaj časa uporabljam medicinsko hipnozo. Se pa moja pot do medicinske hipnoze začela majčkeno drugače. In sicer sem leta 2015 končala staž in strokovni izpit, in takrat sem bila tudi že noseča. Zaposlitve še nisem imela in tudi nobenih izkušenj, in ker mi je bilo majčkeno dolg čas, sem se jaz odločila, da bom začela s tečajem medicinske hipnoze, da bi svoj porod majčkeno olajšala. Na koncu mi to sicer ni pomagalo, ker bi mogla več trenirati avtohipnozo, se je pa ta tečaj izkazal kot zelo koristen za moje delo v zobozdravstvu. Tako da to kar veliko uporabljam, sploh pri pacientih, ki jih je zelo, zelo strah zobozdravnika, ki imajo kakšne travme iz otroštva, potem pri bolnikih z zelo izraženim refleksom bruhanja in pa tudi pri bruksistih. Ja, to so nekako 3 področja, kjer je medicinska hipnoza zelo, zelo uporabna. Definitivno pri zobozdravniku. Tudi jaz se pri zobozdravniku vedno malo dam v avtohipnozo, drugi ne toliko kot pri zobozdravniku. Tako da jaz sem pa ginekologinja in profesor Painter je ravno na področju porodništva začel razvijati to hipnozo v 60 letih prejšnjega stoletja in na našem področju izjemno razvita, se mi zdi, in uporabna na področju cele ginekologije, že pri pripravi na nosečnost, pri neplodnosti, pri načrtovanju poroda, pa tudi pri vseh ostalih ginekoloških operacijah, menopauzi po novem, tako naprej, zelo, zelo uporabna. Tako da imamo kar srečo, da smo imeli profesor Painterja, da je upeljal hipnozo, ker če ne bi on upeljal, ne vem, kdo bi nam sigurno manjkala.
Vztrajnostjo, ne, ker je pač nekako tudi raziskave pravzaprav na tem področju začel, ne, tako da je mesto v znotraj same medicine, tudi znotraj Slovenije, nekako vedel, da je, preden pravzaprav je bilo to uradno priznano, ne, tako da. Res je. Res je, ja, v okviru Slovenskega zdravniškega društva in potem je ustanovil to šolo, kjer izobražuje vsako leto se izobražuje res veliko število zdravnikov in psihologov, pa tudi pridruženi člani, kot so babice, medicinske sestre, psihoterapevti in fizioterapevti sodelujejo v teh šolah. Šola je zelo intenzivna in akreditirana tudi pri zdravniški zbornici in zdravniška zbornica podeljuje licence, kar se mi zdi izjemno pomembno, da tudi zbornica priznava to metodo. Ni to ena alternativna metoda, to je dopolnilna, komplementarna metoda, izjemno pomembna v današnji medicini, ko vemo, da se moramo osredotočiti na celega človeka, ne samo na njegov telesni simptom. Tako da absolutno res je bil vztrajen in kot si omenila, tudi veliko znanstveno-raziskovalnih del se objavlja na tem področju. Mislim, da je zdaj spet en tak razcvet, da nekaj časa je bila malo v zatonu, tako prihaja malo v valovih. In vnuk profesor Painterja, magister psihologije, ravno ta trenutek deluje v Italiji, v Pisi, v enem zelo pomembnem centru za laboratorij za kognitivno in vedenjsko nevroznanost in ravno tako z področja psihologije in nevroznanosti raziskuje hipnozo. Super. Jasmina, prej si omenila, da ti si anesteziologinja in da si se začela ukvarjati s temi budnimi operacijami možganskimi. To je tako fascinantno, da je človek zbujen, pa se opravlja operacija. Ti si zraven, kako lahko tukaj s hipnozo pomagaš? Kako se sploh? V bistvu to se začne že predoperativno, ko pač se kirurg odloči, da bi bilo zaradi izida operacije bolje, da bi se taka operacija opravila v budnem stanju. Tako da to je zelo timsko delo, zelo multidisciplinarno, sodelujejo nevrokirurgi, nevrofiziologi, logopedi, psihologi, tako da tudi upravljajo se različne te budne možganske operacije. Eno je, da se odstranjujejo možganski tumorji, kjer bi želeli ohraniti funkcijo govora in motorike in se zaradi tega preventivno to dela v budnem stanju. Drugo so pa vstavljene teh globokih možganskih elektrod, pri katerih so prav tako pacienti budni. Nekako se nam je v praksi bolj obneslo, da smo medicinsko hipnozo uvedli pri teh bolj obsežnih operacijah, kot so operacije možganskih tumorjev. Bila je pobuda strani nevrokirurgov tudi zaradi tega, ker starejši nevrokirurgi, kot sta profesor Prestor in profesor Bošnjak, sta bila, ko sta bila mlada zdravnika, tudi udeležena na teh tečajih od profesor Painterja. Tako da se jim še vedno sem zelo hvaležna, da so me spodbujali k temu, da smo to uvedli. Zdaj v bistvu se pacienta pripravlja že predoperativno na oddelku, se že naredi prva seansa hipnoze, to je lahko en teden pred operacijo, pa najkasneje pa 2 dni pred operacijo, tako da si dejansko pacienti potem pred posegom že sami delajo na nek način avtohipnozo. Potem pa med samo operacijo, takrat v tistem stanju, ko pacient lahko se odmakne v en miren kraj, ki se lahko sprosti, to je v tej začetni fazi, ko se možgani odpirajo, ko se odpira lobanja. V tistem času je potem tle hipnoza zelo pomembna. Poleg tega seveda pacientom damo še skalp blokado, uporabimo tudi sedativ, pa tudi seveda opiatni analgetik, če je potrebno, zato se reče tej metodi hipnosedacija, torej kombinacija hipnoze je v bistvu nadgradnja te klasične sedacije v budnem stanju. Potem pa takrat, ko delajo monitoring možganov, temu se reče v bistvu mapiranje možganov, ker je pomembno, da se ne bi, seveda, da pacient sodeluje, da je aktiven, da ne bi poškodovali tistega dela možganov, ko se operira.
Torej, tekom cele operacije mora biti pa pacient aktiven. Tako da med samo hipnozo ga mi predoperativno in preden gremo v to mapiranje možganov, ga mi opolnomočimo, ga spodbujamo, da on dejansko potem bolje sodeluje, ne? Tako da se počuti, da on nekaj prispeva k tej operaciji za boljši izid operacije, ne? In tako da ta hipnoza tle mu tudi daje samozavest, ne? Tako imamo nekako razdeljeno operacijo na 3 dele, torej pred tem delom, preden se začne mapiranje možganov, monitoring možganov, potem tista zadnja faza je pa potem, ko se v bistvu končuje operacija, takrat jih potem opogumimo, da so zmogli, a ne, da lahko vedno, kadarkoli bo v življenju še prišlo kaj težkega, da se bojo spomnili, kako so zmogli to prebrost, to težavo, to operacijo in tako da dejansko mi merimo tudi njihovo zadovoljstvo in pacienti so vedno zelo zadovoljni, ne. Sploh za te budne možganske operacije, ne glede na to, koliko so hipnotizabilni, a ne, ker v bistvu eni so bolj sugestibilni, eni so manj sugestibilni, ne. Tle v bistvu ne vem, koliko ne moramo mi izbirati pacientov, ne. In je zanimiva ta izkušnja, da nekateri, ki niso šli v ta globok trans, so bili še veliko bolj hvaležni za tistih 10-20%, kakor so šli v trans, a ne, hipnotični, kakor nekateri, ki lahko grejo globje, ne, tako da mi je bila to zelo zanimiva izkušnja, ki mi je dala pogum tudi za naprej, da sem lahko tudi z drugimi pacienti tako delala hipnozo, brez da bi se obremenjevala s tem, koliko so sugestibilni, ne. Ja, to je res, 1/3 pacientov je zelo močno sugestibilnih, 1/3 srednje, 1/3 pa slabo. In ti praviš, da se da pri vseh, ne glede na to. Pri vseh se da, če nimajo nekih kontraindikacij, no. Motivirani morajo biti, ne? Morajo motivirani, morajo biti, to je zelo pomembno, ja, da so motivirani, da so s tem seznanjeni, tako da ta motivacija je zelo pomembna, ker tudi med samo operacijo, ne, je tudi nek hrup takrat, zelo ko se začenja, ko so svedri in take stvari, tako da predvsem je tle hipnoza zelo pomembna, da jih odmakne od tega dejanskega stanja, ne, za bolečino mi že nekako tudi poskrbimo, hipnoza sicer še dodatno, ampak predvsem je to ta odklop, da jih to ne moti, a ne. In na to jih pripraviš že prej? Že prej, a ne, imamo zelo intenziven pogovor in hipnozo in potem dejansko pred samo operacijo so bolj te sugestije, a ne, pomembne, tako da ni, ker se jih že prej nauči, a ne. Ta predoperativna priprava je tle zelo pomembna, ne. Kakšne sugestije, kaj za ljudi, predvsem motivacija, ne, predvsem motivacija, opolnomočenje, samozavest, to so te sugestije, ki so tle najbolj pomembne, ne. Da se oni pripravijo, da bojo dobro sodelovali ta del, ki bo monitoring možganov, ne. Ne delamo toliko v prihodnost, ampak v ta čas, ne, torej gremo po stopnjah, da zdaj operacijo speljemo, ne. Jaz jih motiviram na to, da gremo zdaj v poseg, da se operacija dobro spelje, potem pooperativno se pa naprej pogovarjamo, kaj pa kako bo potem, ne. Tako da seveda, če se dela tudi za druge operacije, naprimer smo tudi delali tudi raziskavo, tudi operacije hrbtenice, a ne, rečemo neke klasične operacije, tam smo pa mogoče jih malo bolj motivirali, ne vem, kako bojo kasneje potem pooperativno naprimer sodelovali pri fizioterapiji, tako da je čisto odvisno, a ne, malo od pacienta do pacienta, tako malo intuitivno, kako se tudi sproti odločamo, tako da ni nekaj tako sprogramirano, ne. Ja, to zato, ker so pacienti tako različni. Ja, vsak je drugačen, ne. Isti kalup ne deluje pri vseh, ne. Ja. Je treba biti zelo inovativen tudi kot terapevt, verjetno. To se pa človek z izkušnjami nauči, a ne. Z izkušnjami pa z našo šolo. Seveda, to je, ampak izkušnje so pa zelo pomembne. Kilometrina kot pri vseh. Pa samozavesten, da si, a ne, ker če ti nisi samozavesten, bo težko pacient. Pa tle, a ne, morate vedeti, da tudi v bistvu na celo ekipo deluje potem ta hipnoza, a ne, ker se malo umiri, tako na kirurga, a ne, in na inštrumentarke, na druge anesteziologe, na celo ekipo, ki je prisotna, ne, tako da poteka res ta operacija v enem takem mirnem, tihem ozračju. Ja, ko paciente dejansko od vseh, ki smo v operacijski dvorani, včasih tudi 10 ali več, je on naše središče, tako da jaz jim že vnaprej povem, da bo naš kralj, naša kraljica, ne, se bomo vsi z njim ukvarjali, ne, tako da to jim tudi zelo veliko pomeni. Ja, pravilno.
V bistvu je res, ne? Mi smo vsi tam zaradi njega. Ja. In vi ste tam. In ti si ves čas potem z njim in vzdržuješ. Ja, tako da je v bistvu sta dva anesteziologa, ne. Ker če jaz delam hipnozo, ne, potem je en anesteziolog v bistvu za ta anesteziološki del, ne. Ja. V bistvu Tako da je v bistvu dejansko okrepljena ekipa anesteziološka med temi budnimi možganskimi operacijami. Ja. Če lahko jaz tukaj delim mojo izkušnjo pri carskih rezih. Pri carskih rezih je seveda spinalna anestezija, pacientka naša nosečnica je zbujena, ampak ko pride v operacijsko, je velikokrat v stresu. In potem, ko jo pripravljamo, ko razkožujemo trebuh, ko ji nastavljamo vse te katetre, smo že notri res velikokrat, če so ženske nemirne, začnem s temi osnovami hipnoze, da se jim malo umirijo, sprostijo in res je cela ekipa se sprosti in vsi smo itak sproščeni, ker to za nas precej rutinska operacija, ampak vsi so potem tako hvaležni, da smo malo odplavali nekam na morje, v hribe in potem, ko nosečnico pokrijemo z tem sterilnim pregrinjalom, jaz jim vedno rečem, zdaj vam bomo dali čudežni šotorček, kjer se boste lahko še bolj sprostili in odplavali in jim zelo, zelo pomaga. Tudi, če nimajo predpriprave. Tako ta operacijski je res hipnoza zelo dobrodošla. To lahko jaz iz prve roke povem, ker se ti naredila carski rez takrat. Jaz se tega zelo dobro spomnim, ker sem bila v kar velikem stresu in ko si ti stopila v operacijsko in ko si začela svojim govorom, sem se takoj umirila, tako da to je meni blazno pomagalo. Ja, tako da hvala še enkrat. Z veseljem. To rada počnem, ker to je v bistvu fajn tudi za terapevta, ne? In kot ste omenili za celo ekipo. Tako da ja, super, ja. Tako je, ko pričakujemo otroke, kaj pa potem, ko so otroci že na svetu? Kako je pol? Je kar neki področji, kjer lahko majčkeno kakšne take razvojne stopnje, ko si nekako starši včasih zelo želijo, da jih otroci hitro premagajo in potem nastane včasih tudi malo kakšne stiske. Tako tipično področje, kjer sem tudi najprej začela delati z medicinsko hipnozo, na pobudo profesor Panterja je bila nočno lulanje. To je težava, ki dejansko otroku vsako jutro, ko se zbudi moker, vzame naslednjo delček samozavesti. In ker je hipnoza ravno na področju krepitve samozavesti, pravzaprav ena njenih zelo pomembnih gradnikov, dejansko tukaj s to kombinacijo delamo, zdaj, ker so to večinoma otroci tam nekje stari 6 let, pri 5 naj bi nehali po noči lulati, potem pa preden se odvrti kakšna zgodba, da se še malo preveri in tako, pa morda poskusi s kakšnimi tableti. Moj motiv, recimo, eden od glavnih pri otrocih ni ravno, da bi ti bilo strašno veselje predpisovati tablete v nedogled. In tukaj sem imela v ambulanti par že malo večjih, tudi šenega fanta, se spomnim, 12-13 let, ki je leta in leta prejemal zdravila, minirine za pomoč pri nočni enorezi in nikakor ni šlo brez. In potem sva naredila pri takem toliko starem fantu dejansko čisto klasično hipnozo, kjer si je on potem predstavljal, kako njegovo telo po noči deluje, tako kot si želi, in da se zjutraj zbudi suh. To je bilo res eno takih izkušenj. Vse v resnici teh izkušenj, ko samo enkrat narediš hipnozo in je potem kot bi obrnil, seveda to so tiste, pri katerih je zelo veliko zadovoljstva in tudi pacienti to zelo tako hitro povzamejo, ne gre vedno tako. Ampak ta je bila recimo ena taka, da je potem dejansko fant od takrat naprej ni več potreboval zdravil in je ostal suh. In potem so bile počasi to točke, kjer prepričaš tudi recimo specialiste posamičnih strok na področju pediatrije, recimo tam sem tako imela pol zaveznike na področju nefrologije, a res se to da, ja, pomaga, malo, ker okrepiš to samozavest, je fant nekako sam v sebi začutil, da v resnici tudi zmore brez zdravil in mu je to tudi uspelo. Pri manjših otrocih,
kjer pa, tako kot sem že omenila, nekako jaz sem videla, da se vedno ne splača zelo forsirati, da bi prav klasično hipnozo speljeval, z umirjanjem, sproščanjem, ampak poskušamo malo skozi pogovor, spodbudimo, zmotiviramo za potem kakšne te večerne treninge, te avtohipnozo, tudi majhni otroci, to zelo na kratko, zelo tako in lahko zelo učinkovito. Krepimo samozavest, pomagamo malo, da se morda začnejo ponoči prebujati, zalulati, skratka eno kombinacijo ta pravo za vsakega posameznega otroka iščemo in da se potem ta preseka, ta krog. To nočno lulanje recimo res ena taka reč, kjer je pa treba počakati, da je otrok motiviran. Velikokrat se zgodi, da pridejo starši s kakšno težavo, ki bi si oni strašno želeli, da se še neha, otroka pa včasih niti tako strašno še ne moti. In potem ali poskušamo malo pomagati s tem motivom, ali pa dejansko rečemo, ko bo otrok začutil, da bi želel nekaj spremeniti, takrat bomo lahko kaj več naredili, včasih tudi odložimo, nekako samo potem hipnozo je težko kaj zelo sporsirati. Po drugi strani pa ta domišljijski svet, tam veliko najdemo pri otrocih. Bi rekla. Vse sorta zdravila se najdejo v kakšnih teh plovilih, čudežnih živalih, sproti si jih izmislimo. Tako, jaz sem se navadila, da zelo poskušam, včasih res lepo uspe, da otrok sam najde, kaj misli, da bi mu pomagali in potem skupaj zgradimo potem neko zgodbo. Jaz nekako, ker se mi je ravno ta individualnost, da je vsak otrok drugačen, se nisem toliko lotila, da bi delala to z zgodbami, čeprav je kar nekaj literature z tega področja za otroke v smislu teh zgodbic. Meni je ta individualen pristop nekako bližji, seveda zgodbo povzamem, mogoče kot malo eno osnovo, pa spodbudim otroka, da zgradi svojo zgodbo, in svoj, včasih tudi tisti, ki radi rišejo, da naj narišejo to svojo zgodbo in tisto, kar jim pomaga, tako različno, ali pa pesmice, eni radi plešejo, skratka tisto, kar je otroku blizu in kar ga potegne. Otroci malo drugače sodelujejo, tako kot odrasli, ki smo umirjeni z zaprtimi očmi. Sploh potem nekaj delamo na tem pogovoru in tej domišljiji, tudi kadar so v svojem transu, se gibljajo, govorijo, včasih je najbolj, da jih preveč ne ustavljaš, da so v tistem toku svoje domišljije, jih pustiš in samo tako moraš imeti pol zelo res tisti občutek izkušnje, da v pravem trenutku pa nekje eno tako sugestijo urineš, ki bi terapevtsko lahko delovala, In je tako, recimo en tazga fanta, se spomnim, ki mi je po moje eno celo uro, pa je bil star 7-8 let, pripovedoval o enih vojaških letalih, jaz nisem imela pojma njih, Ampak potem se mi je pa zazdelo nekje v enem trenutku, ko je razlagal o teh, kaj se lahko pri teh avionih pokvari, da mogoče pa tam tudi kakšen gumb, kjer se da uravnati malo pa njegovo težavo, konkretno je šlo za neke bolečine. No, zanimivo je potem bilo, ko so starši mi povedali, da je on te avione v pogovorih in razgovorih popravljal še cel teden, ampak končalo se je tako, da je tudi njegova bolečina izginila, kot so se te popravljale stvari, Tako da res tako včasih prav zelo preseneti, zelo taka lepe, zanimive stvari pri otrocih. Od kakšne starosti naprej pa se lahko uporablja? Jaz bolj konzistentno, prav klasično metodo z umirjanjem, sproščanjem, bi rekla tam nekje 8 let, tako v naročju staršev, tako malo včasih tudi pri kakšnem mejšem, ampak zelo na kratko. Pa kot rečeno, tudi tam že staršem naprej povem, da se bodo premikali in tako za kakšno vajo tako narediti, tako da te nekje po 4. letu se da malo bolj skozi pogovor, na tako muzificiran način same hipnoze. Po 8 letih pa gremo lahko kar dokaj klasično, malo odvisno tudi potem spet od kombinacije vseh stvari, motiva in zrelost otroka, tako da je zanimivo. Je pa lažje, če imaš vsakodnevne izkušnje delo z otroci. Pa jaz se nekako držim načela, se mi zdi na tako splošno, ki sem ga tudi na tem zadnjem tečaju, ko sem bila specializiranem za otroško hipnozo v Ameriki, so nam zelo položili na srce in to se mi zdi na tako fino vodilo tudi
Zdaj, ko vidimo, da se vse sorta ljudi bi poskušali nekaj s hipnozo, marsikdo se že proglaža za hipnoterapevta, danes zaslediš, a ne, ampak pravi na tako zelo preprosto vodilo, da zdraviš s hipnozo tisto, kar tudi sicer znaš zdraviti, ali pa saj poskušaš, to, s čimer se tudi sicer ukvarjaš. In to se mi zdi prav, ker potem tudi zelo jasno veš, kje so meje, a ne, kaj je prav, da se lotiš s hipnozo zdraviti in kje je boljš potem, a ne, nekje prestaviti. In tukaj tudi jaz recimo pri mladostnikih, pri kakšnih bolj zapletenih stvarih, se ne bom lotila s hipnozo. Jaz nisem psihoterapevt, ki bi zdravila neke zapletene situacije, ampak za marsikakšno tako bolj osnovno stvar pri otrocih se pa lahko tudi kar hitro razreši s pomočjo hipnoze. Pogovora in usmerjenega pogovora in teh sugestij. Tako. Res krasno, krasno. Kaj pa ti, Klavdija, zdaj govorimo o teh strahovih, o teh bolečinah. Strah pred zobozdravnikom je, se mi zdi, eden najpogostejših strahov, ki jih ljudje doživljamo. Ja, zobozdravniki to zelo pogosto izkusimo. Da pridejo veliko zobozdravnikov v naših vrstah. Tako, in sem zelo vesela, da se vedno več zobozdravnikov odloča za izobraževanje na tem področju. Ja, eni ljudje imajo že od otroštva te strahove, te travme, ker so takrat bili postopki in vse naprave in tudi mentaliteta je bila takrat čez drugačna. So to ponotranili te travme, ki so se takrat zgodile, ker je bilo tudi dosti boleče, anestezije niso uporabljali tako pogosto kot zdaj. Ne? In veliko pacientov zaradi tega več let ne gre k zobozdravniku, nekateri celo desetletja ne pridejo. Pridejo takrat, ko je res nujno, to pomeni, da ali boli ali je oteklina in takrat seveda je treba stanje hitro razrešiti, ne? Ni nekega časa za hipnozo, za umirjanje, ker je tudi pacient v takem stresu, da hoče težavo takoj odpraviti. Ne? No, v bistvu je potem ta krog teh slabih izkušenj sklenjen. Ne? In naloga hipnoze v zobozdravstvu je ta, da se ta krog prekine. Ne? Da pacient v bistvu dobi neko novo izkušnjo, da pusti stare izkušnje, te travme za sabo, da se loči od njih in hkrati, da ga motiviramo, da pridobi na samozavesti, da je on sposoben tega, da spet hodi k zobozdravniku. In jaz hipnozo pri takšnih pacientih uporabljam pred posegi. Izključno zato, ker se mi zdi, da bi med posegi zelo, zelo težko delala. Torej, hkrati, da imaš pacienta v hipnozi, je treba mu pač neke sugestije govoriti, hkrati še delati, dajati navodila asistentki, potem so tle naprave, ki brnijo. Skratka, to se meni ne zdi zelo smiselno, zato si želim s čim manj hipnozami doseči čim več. Torej, da v bistvu naredimo hipnozo, da pacienta nekako, kako bi rekla, odvežemo tega strahu. Jaz jih ponavadi peljem na en varen kraj, kjer najdejo nek nahrbtnik in v ta nahrbtnik ponavadi jim rečem, naj napakirajo čisto vse skrbi, vse izkušnje, vso negativo, kar zadeva zobozdravstvo, in potem se odpravimo na en tak pohod, kjer pridemo do enega prepada in potem se ta nahrbtnik vrže v ta prepad. In tako se tudi vse te stvari, ki so se nabrale v teh letih, to breme, ki ga človek nosi, se gre stran. In potem, ja, seveda, potem je pa še tu, kot sem že rekla, da ga na nek način opolnomočimo, da je on sposoben in da si predstavlja sebe, kakšen bo, ko bojo vsi ti posegi zaključeni, kako bo vesel, nasmejan, kako bo brez bolečin, brezskrben, svoboden. In veliko pacientov je res, res zelo dobro odreagiralo na takšno
hipnozo. In vsakič naslednjič, ko pride pacient, je lažje. A ne? Tako da In potem je glas okoli in slišijo še drugi, Ja, in pridejo ja. in se olajšajo stvari. To je res, ja. Tako da to je res neverjetno, kako deluje. Kakšna moč sugestije. Točno to. Kakšna moč Ja. sugestije je. Kako pa je recimo v ginekologiji, kako se spopadajo s strahom, oziroma kako ti to zdraviš s hipnozo? Veš kaj, v ginekologiji imamo veliko področij, s katerimi se ukvarjamo, ampak porodništvo je še zelo učinkovito, zato ker so možgani nosečnice bolj dojemljivi zaradi vseh hormonskih sprememb. Hormoni zelo močno vplivajo na možgane in nosečnice so zelo motivirane, da se spopadajo s svojimi strahovi, da tudi lifestyle spremenijo. Tako da mi imamo v bistvu srečo, pri porodu pa sploh, ne, ko so visoke doze oksitocina. Oksitocin zelo vpliva, eni mu reče hormon sreče, hormon ljubezni. Oksitocin, ki sicer sprošča popadke, zelo vpliva na možgane. In ko so ženske ob tem obdobju, je res zelo sugestibilne, hkrati si želijo izboljšati stvari, tako da ja, priprava na porod, sam porod, to se da krasno vse speljati in s tem je tudi profesor Painter v 60-ih letih začel. In tako, kot smo govorili prej, pri pripravi na carski rez, pa tudi potem pri sami izvedbi poroda, se ženske lahko naprej pripravijo in se potem s temi posnetki pa z avtohipnozo grejo lepše skozi porod, ali pa če smo mi zraven. Zraven ne moramo biti vedno, ker porod se začne, ko se začne. Vseeno nas je zdravnikov, ki se s tem ukvarjamo malo, tako da prepuščamo več temu delu prej kot pol. Painter je celo naredil posnetke, ki so bili javno dostopni, da so se ženske pripravljale na porod. Tako da pa tudi v poporodnem obdobju, v vzpostavljanju laktacije, odnosu z otrokom, v vzpostavljanju novega življenjskega okolja je hipnoza pomembna, ker je spet ta prostor za sugestije in kot ste videli že omenili vsi, da se človek predstavlja, kaj bo s tem dosegel. In ta notranja moč, ki se osvobodi v tem hipnotičnem transu, res ljudem zelo, zelo pomaga. Tako da, pa tudi v ginekologiji se ukvarjamo z hiperemezo, s pretiranim bruhanjem, z vsemi strahovi, ki pridejo. Recimo ženske, ki so utrpele kakšno izgubo nosečnosti, se zelo bojijo, ker so utrpele kakšno izgubo otroka, so potem zelo obremenjene v nosečnosti, se bojijo, da se ne bi spet jim kaj podobnega ponovilo in se da s hipnozo krepiti to samozavest, ta občutek varnosti, zaupanja vase, v svoje telo in tudi konec koncev v zdravnike. Tudi recimo operaterje pri carskem rezu ali pa pri tvojih operacijah, sigurno. Če človek bolj zaupa, vse lažje poteka. Tako da ja, je zelo, zelo uporabna. Ja, Kaj pa pri neplodnosti? Pri neplodnosti je tudi eno zelo hudo obdobje, ko je tudi psihološki stres in tukaj jim spet pomagamo, da krepijo zaupanje vase in v svoje terapevte, v svoje zdravnike, ki jim pri tem pomagajo, in v svoje telo. Ker veliko je tudi psihičnih blokad, ki vplivajo na to, da par ne more zanositi. In velikokrat ali pač pomagamo s tem, da res zanosijo, ali pa da grejo lažje skozi vse te postopke, ki so in dolgotrajni, in boleči, in povezani večkrat z razočaranji, ampak s tem, ko jim krepiš samozavest in zaupanje v to, da zaupajo v svoje telo in terapevte, so uspehi sigurno dobri. In zato ravno to je to, kar mene pri hipnozi tako fascinira, da na vseh področjih medicine najdeš nekaj. Jaz ne poznam področje, kjer ne bi mogli sodelovati. Jaz sem recimo imela kar nekaj pacientk, ki so imele raka dojke in so šle skozi ta proces zdravljenja, ki je spet naporen, boleč, povezan z različnimi slabostmi zaradi vseh teh terapij in jim pomaga in pri slabostih, in pri krepitvi samozavesti, predvsem pa to, da najdejo notranjo moč, da zmorejo ta boj. In to se mi zdi pomembno. In fajn je, ker lahko kombiniramo hipnozo z vsemi zdravljenji, ki sicer so, nobenega zdravljenja se ne opusti, ampak se samo ojača efekte vseh zdravljenj in predvsem daje ljudem občutek samozavesti, moči, da bojo to zmogli. In to je fascinantno, ker se res lahko kombinira z vsemi
To dodatno orodje, ne, nekako, ja. Zdaj, prej, ko si rekla, da ni, ne, tako sem hotela samo mogoče reči, da to je tudi profesor Painter vedno poudarjal, ne, kako je to pomembno, da pri psihotični pacienti pa pri njih se pa ne dela hipnoza, ne. Tako da jaz sem tudi eno tako izkušnjo, sicer pacient je bil psihotičen zaradi tumorja, ampak je bilo zanimivo, da je bil prej že cel mesec na nevrološki kliniki, tudi nevrokirurg me je klical, rekel, ta je res idealen primer za to hipnozo, ne, in potem pač, ko sem šla jaz na oddelek gor, sem začela delati hipnozo, je pa on sred tistega med samim uvodom hipnozo je pa začel. Je prišlo pa vse ven, ne. Kako ga je frizerka dol ogoljufala, da je šel na striženje, mislim, celo zgodbo je povedal in to je res taka zanimiva anekdota, ne, kaj potem pravi tudi nevrokirurg je rekel, ti si njemu diagnozo postavila, noben drug tega ni vedel, ne, tako da tega pacienta rečemo, pol niso mogli delati v budni možganski kirurgiji, jaz pač seveda, to je v bistvu dobro, ne, da ni dejansko, sploh ne bi mogla speljati te hipnoze, ne. Da on, v bistvu so mu verjetno te misli toliko šibale, ne, da on ni mogel, ne, tako da pri psihotičnih pacientih, zato je pa to bolj pomembno to, kar si ti rekla, ne, da ne more vsak delati hipnoze, ker tudi mi moramo vedeti, kje so naše meje, ne, jaz nekako točno vem, na katerem področju, kje je pregloboko, ne, mogoče tisti, ki pa niso toliko izkušeni v medicini, ne, pa potem mogoče ne vejo, kje so meje in ne, če nek pacient med samo hipnozo skozi po eni temi hodi, enkrat se prav spomnim, ko je enkrat bilo eno tako predavanje, potem te morajo pa že vsi alarmi zazvoni, da je nekaj narobe, da je tle mogoče res ena težka psihična situacija, na primer, ne. Ker hipnoza dela na tem, da okrepi prijetne stvari, ne, tako da tle se že nekaj oglaša, ne. Tako da se mi zdi, to je zelo pomembno, ne, da psihoza ni. Pri kakšnih mladostnikih, se včasih obrnejo name, pri kakšnih hujših kombiniranih stanjih do neke anksioznosti, depresije in vsem povem, da pač je lahko, želim, da je pač tudi mladostnik obravnavan pri nekem psihoterapevtu, lahko jaz kot eno tako pomoč, malo za dodatek, za zraven naredim kakšno hipnoterapijo, sproščanje s hipnozo, krepitev samozavesti in tako. Gotovo se pa ne bi spravila zdraviti, ne vem, anoreksije, s hipnozo. Jaz nisem tudi v končni fazi vsakodnevno tega ne zdravim, tako kot sem rekla, to se mi zdi vseeno res pomembno danes poudariti, ker kakorkoli smo z možnostmi, ki nam jih hipnoza daje, nad tem navdušeni, je pa dobro orodje res samo v rokah tistega, ki ve, kje metoda meje. To bi se jaz skrbala, ko ti, ne vem, frizer ponudi, da te bo še spotoma malo hipnotiziral. Mislim, to je izjemno pomembno, da hipnotizer ve in tudi to, da vemo, da ljudje hipnotiziramo lahko samo tiste, ki se pustijo, ki si to želijo. Ne moramo nobenega nasilo in tudi mi, ki smo iz medicine, ne želimo nobenega nasilo, nobenega osmešiti in če pacient ni pripravljen, da bo sodeloval, veliko teh mitov, ki ga ne more. S katerimi pridejo včasih tudi, sploh te odrske zgodbe in tako, tako da to jim povemo, da absolutno tudi z našim etičnim ravnanjem ne gre skupaj, da bi kadarkoli od pacienta nekako s to hipnozo karkoli drugega počeli kot tisto, kar je v njegovo dobro. In to jih zelo pomiri. Jaz imam recimo pri mladostnikih tudi zelo navado, zelo natančno razložiti potek. To se mi zdi tudi zelo pomembno, kadar delaš hipnozo, da jim poveš točno, kaj se bo dogajalo. Po mojih izkušnjah so najlepše sprejmejo, sploh mladostniki, ki so taki, da že hočejo prevzemati kontrolo, da vedo, kaj se bo zgodilo in da se skupaj zmeniva, kaj bova v hipnozi, kaj hočeva doseči, kaj bova delala. Jaz tudi, potem pa seveda so pa področja, kjer jih tudi znotraj hipnoze pustiš. Jaz recimo mladostniku povem, veš, to si boš ti zbral svoj lep kraj in mene to čisto nič ne briga, kje si, to je tvoje, in to mu potem da spet eno tisto, občutek, da ima kontrolo, kljub temu, da je v enem sproščenem stanju, nad katerim imam jaz tisti trenutek nekako močkan roko čez, ampak da je on in charge, to se mi zdi, da je taka še posebej pri mladostnikih, ne moreš preko tega.
in da tudi ne bomo zvlekli iz njih nobenih skrivnosti, ki nam jih nočejo razkriti. Ja, tega se tudi To se mi zdi pomembno. Ampak tako kot ste rekli, pomembno je pa tudi, da znamo izbrati in povedati, koga ne sprejmemo. Da znamo nekaterim pacientom reči, žal za vas hipnoza ni primerna. Ti si že omenjala psihotične, samomorilni pacienti so tudi taki, ki rabijo drugačno podporo, absolutno rabijo podporo, ampak ne s hipnozo. Imaš ti tudi kakšne paciente, ki jih zavrneš? Ja, sicer redko kdaj, ampak zadnjič me je klicala ena gospa in je želela, da bi pod hipnozo spulila zob brez anestezije, ker je anestezija strupena. No, s tem se nisem strinjala, ker anestezija definitivno ni strupena, deluje samo lokalno. A ne, in njo sem zavrnila zaradi tega, ker nisem želela delati eksperimenta. Zdi se mi, da je hipnoza sicer zelo uporabna, ampak da imamo druge načine, kako recimo spulimo zob. A ne. Tako da je bila sicer malo razočarana, ampak je razumela, zakaj sem se tako odločila. Super, ja, absolutno ne. Morajo se strinjati, morajo pred sabo in moramo imeti mi kontrol. In se mi zdi, da mora biti tudi človeško. A ne? Tako, ja. Tako da ja, to je recimo en tak primer, ki sem ga zavrnila. Pa včasih ugotovim, da tako kot ste že povedali, a ne, da nekaj presega okvir tega, kar jaz zmorem. A ne. Sploh pri kakšnih pacientih, ki so bruksisti, recimo to nočno škrtanje, je večinoma posledica nekih nakopičenih pritiskov v telesu. Če lahko primerjamo naprimer z ekonomloncem, ki se pritisk veča in veča, ne? In ta lonc ima tudi en ventil. Ne? In ta ventil pri ljudeh je škripanje, škrtanje z zobmi in se večinoma dogaja ponoči. Ne? In hipnoza je pa tista metoda, ki v bistvu znižuje ta pritisk v tem loncu. Ne? In seveda za neko sproščanje, zato sem jaz vedno za. Ko pa ugotovim, da ima pacient še druge psihološke težave, a ne, takrat pa ga pošljem psihologu, psihiatru, a ne, in skupaj rešujeta potem težave, ki so. In tudi zato je pomembno, da imaš izobrazbo, da veš, to je, da veš, kdaj je čas. Kje so tvoje meje. Ker recimo v takem primeru sem imela enega fanta, enega srednješolca pred maturo, je bil strašno nespečen, akutna nespečnost. Ne? Nikoli prej ni za tem potožil, absolutno se mi ni zdelo primerno, da bi posegali z nekimi zdravili. Naredila sva hipnozo in je mama potem sporočila, da je super naprej delal izpite in tako. Ampak sem opozorila, sem rekla, v eni taki akutni situaciji, ko je bil toliko pod stresom, je zelo močno reagiral. Če bo še večkrat opazil, da ga ta stres do take mere zblokira, da res nič ne spi, on je res nič ni spal. Tako to je malo preveč, morda za razmisliti vsem, da bi nekje si našel enega psihoterapevta, da te stvari malo predela, da se nauči na dolgi rok skozi življenje spopadati s tem stresom. Se pravi, tisto akutno situacijo sem pomagala rešiti, seveda nisem se šla pa jaz potem psihoterapija in iskanje vzrokov za njegove anksioznosti in tako naprej in sem ga preusmerila in je tako tudi bilo. Je bil pač tista nespečnost akutna, sam en tak akuten simptom, ki ga pa lahko se dal zelo hitro pač takrat pomagati. Drugače, pri nespečnosti večkrat lahko pomagamo. Pomagamo. Sploh, če že vemo, da je bil človek obravnavan, tako, da vemo, da ni kakšnih drugih vzrokov. Krasna metoda, super pomaga. Tako, in tudi potem se človek tudi odrasel ali kakorkoli, jaz včasih ravno za kakšno tako, tudi snamaš mogoče eno tako hipnozo, ki se recimo zdi, da je super, da bi pa mogoče to poslušal zvečer za zaspat, ni problema, ne, seveda se da. Veliko krat zaspijo, ko poslušajo posnetke medicinske hipnoze. Tako da to je kombinacija s vsemi temi našimi drugimi vejami. Kaj pa kombinacija z akupunkturo? Akupunktura je jaz v bistvu delam to metodo nekako sem uvedla v Sloveniji tako imenovano hipnoakupunkturo, tako da zdaj vsak bi drugače razumel, bi mislil, da se najprej naredi hipnoza, potem pa akupunktura, ne zato, ker če bi to delali nekomu, ki se igal zboji, ampak je v bistvu čisto obratno, pacientom naredimo najprej akupunkturo, potem pa medicinsko hipnozo,
Zdaj to so na različnih področjih delali, zdaj jaz na primer delam to malo vedno več, tega delam na področju obvladovanja kronične bolečine, medtem ko pa smo pa tudi delali sicer na raziskovalnem področju, pa upam, da bomo to čim več uvedli v prakso v perioperativnem obdobju. Torej, pacientom se naredi hipnoza predoperativno na oddelku ali pa tik pred operacijo za zmanjšanje anksioze, za v bistvu motivacijo, da bo šel lažje čez ta proces operativen pa pooperativen, medtem ko akupunkturo pa potem ob začetku anestezije dodamo. In je zelo zanimivo, koliko se zmanjša poraba anestetikov, analgetikov, tako da to je v bistvu tako kot ena dodatna multimodalna metoda lahko v tem operativnem delu, je pa tudi že uporaba neke določene točke, ki se daje pooperativno za pooperativno bruhanje. To je pa v bistvu celo že v anestezioloških učbenikih ta tako imenovana PS6 točka, akupunkturna. Tako da. Kombiniraš vse troje. Hipnoza, akupunkturo, anestezijo. Integrativno, integrativna metoda, ker že itak je, mislim, v tem procesu anesteziologije uporabljamo mi področno splošno anestezijo in so to še ta dodatna orodja, ki lahko zmanjšajo porabo tudi sploh opioidnih analgetikov, to, ko je zdaj tako popularno. Pri kronični bolečini je pa malo drugačno, tista je malo bolj kompleksna, tako da tle na oddelku za kronično bolečino, v bolnici Petra Držaja, ki spada tudi na pododdelek za anesteziologijo in intenzivno terapijo kirurških strok v kliničnem centru. Tle pa v bistvu mi delamo multidisciplinarno ali pa če rečem interdisciplinarno, ker imamo na oddelku zaposlenega tudi nevrologa, psihiatrinjo, psihologinjo, potem so mi anesteziologi, kot algologi, ki se še bolj poglobljeno ukvarjamo z bolečino. Tako da tle, če pridejo taki pacienti, ki so problematični, ki imajo tako močno to psihološko komponento bolečine, jih mogoče najprej obravnava ali psihologinja, pri teh, naprimer, če so suicidalni, ki rabijo takojšno terapijo z zdravili, potem psihiatrinja. Tako da velikokrat so mogoče pacienti šele potem toliko motivirani, da bi si še dodatno pomagali, za obvladovanje kronične bolečine, da potem pridejo mogoče do mene za to dodatno orodje obvladovanja bolečine. Ker hipnoza pač na tem nivoju descendentne modulacije modulira bolečino, tudi akupunktura tako deluje ali pa analgetiki. Tako da dejansko je to dodatna metoda. Vsak ima svoje vrata in če jih vse hkrati lahko aktiviramo. Na različne načine jih zapiramo ali pa odpiramo, kakor lahko razumemo. Potem lahko zmanjšamo res porabo zdravil in izboljšamo opolnomočimo pacienta za zdravljenje. V bistvu si tudi avtohipnozo lahko delajo, ker pri kronični bolečini, mislim, jaz ko uporabljam različne sugestije, lahko so direktne, lahko so indirektne, tako da zdaj, če naprimer na hitro rabi nekdo, ki ga zelo boli, si lahko pomagamo s temi raznimi metodami obližev in tako naprej, nebarno in te sugestije, ki so direktne, potem si pa oni tudi sami najdejo rešitvene. To je ta moč hipnoze, da človek res globoko sproščen najde v sebi svoje rešitve. In njegove lastne rešitve so najbolj vredne, ker so najbolj uporabne. Ko se mi zdi nekako, pri otrocih. Da jim nekako odpremo ta most, v bistvu dejansko, kakor da so ta vrata med podzavestjo pa zavestjo zaprta nekako in da mi kot hipnoterapevti odpremo to povezavo. In ko se enkrat ta povezava odpre, potem si oni lahko sami delajo hipnozo. Da zdaj odvisno, koliko rabijo. Profesor Painter je rekel, da je delal enkrat statistiko in da večina njegovih pacientov ni rabila več kot 4 seanse. Tako da jaz si tudi paciente tako naročim 4-krat, potem pa nekateri rabijo, da pridejo večkrat, nekateri pa že po eni, tako kot si rekla, 2 imajo dovolj. Zelo odvisno tudi od problematike. Seveda, Recimo pri pacientih, ki so motivirani, da bojo klientih, da bojo prenehali kaditi, je včasih res 1 ali pa 2 seansi, s tem imamo tudi veliko izkušenj prenehanja kajenja, prenehanja pretiranega uživanja sladkorja, to so take splošne stvari, kjer tudi že 1 ali pa 2 seansi zelo veliko razrešita.
Jaz sem zelo veliko takih pozitivnih zgodb, ko leta in leta pol sporočajo, še vedno ne kadim, še vedno se lahko upiram sladkorju, še vedno lažje nadziram svojo težo. Tako da veliko je teh res zelo uporabnih Tle motivacija se mi zdi zelo pomembna. Ne? Včasih človek rabi samo majhno dodatno pomoč in tukaj potem gre hitro, če pa rabi malo več pomoči, pa traja malo več časa. Tudi hipnoza ni čarobna palčka, čeprav včasih deluje zelo hitro. Super. A imate kakšno anekdoto? Jaz sem mojo že povedala, ker sem tega psihotičnega pacienta, to sem hotela povedati, ja. Kot eno tako zanimivo anekdoto, verjetno pa imate tudi video še kaj. Ja, v bistvu pri mojih pacientih je tako, ne, da sploh tisti pacienti, prej sem že omenila tudi refleks bruhanja, ne, zakaj pravzaprav pride do tega pri pacientih. Iz neke pretekle izkušnje, ne, pri nekem drugem zobozdravniku in takrat v bistvu gre za to, da telo odreagira na neko nevarnost. Ne? In različno ljudje odreagirajo. Eni pač z tem refleksom bruhanja, drugi pa drugačne. In včasih je tako, da dejansko se jih samo dotaknemo že lica in praktično nemogoče karkoli narediti. In je tudi prišla ena gospa in je rekla, ne boste mogli nič. Sem že bila pri 3 drugih, ni šlo. Tako da pač so me poslali, zdaj pa ne vem, poskuste. No in dejansko smo naredili to hipnozo za pač zmanjšanje tega refleksa in se je gospa zbudila iz hipnoze in smo začeli delati. In ona ni mogla verjeti, kako je to možno. Zdaj, hipnozo, potem si jo zbudila in tako, potem si seveda delala. Ker se lahko delati sočasno, ne? Ja, zato, ne. V zobozdravstvu imamo tudi eno rentgensko slikanje, ne, kjer eno take ploščice vstavimo v usta in že če nimaš tega refleksa, je majčkeno zoprno. No, sploh pri takih, ki pa imajo ta refleks, je pa dostikrat nemogoče to narediti. Ne. Ta gospa, smo pol v isti seji naredili še te slikce in tudi ni mogla verjeti. Rekla, to pa jaz ne morem verjeti. Ne. Je pa tako bilo pri njej, da prvič, ko je prišla, smo jo seznanili s hipnozo, rekla, ne vem. In je rekla, da bo ona to v službi vprašala, kaj ima ene psihologe, če je to varno. In je prišla naslednjič, ja, je varno, lahko naredite to na meni. To kaže na to nezaupanje. Ne? In v bistvu pri takih pacientih je tudi problem zaupanje, oziroma nezaupanje. Ne? In to je glavni problem, zakaj se določenih posegov pol ne da izvesti. Ne? In moramo do takih pacientov pokazati res neko empatijo, da jih razumemo, da so v dobrih rokah, da začnejo zaupati in takrat se tudi odprejo, ker lahko govorijo o svojih težavah, imajo nekega sogovornika. Moramo si vedno vzeti dovolj časa, da ga poslušamo, da je pacient slišan in takrat se potem ta vez vzpostavi, pride do zaupanja in takrat je potem mogoče narediti tisto, kar smo si zadali. Ampak mora biti pacient res motiviran in si želeti neke spremembe. Če pacient ni motiviran, če pacient ne želi, potem hipnoza ne bo delovala. Žal. Mi pa moramo imeti znanje, da vzpostavimo ta most, kot bi rekla Jasmina, da ta most do človeka, da mu lahko potem pomagamo. Super, v redu, mislim, da smo zelo lepo povedali zelo veliko zanimivih stvari. Zdaj vas pa jaz vsako na kratko vprašala, kaj pa bi vi želeli, da bi ljudje vedeli o medicinski hipnozi, da bi razumeli, kaj je to hipnoza, da se ne bi bali. Veliko ljudi se še vedno boji hipnoze, tako kot si ti rekla, grejo preveriti, a je to varno. Veliko ljudi zamenjuje medicinsko in odrsko hipnozo, misle, da se bomo mi iz njih norčevali ali pa iz njih izvlekli stvari, ki jih oni ne želijo povedati. Pa kaj je sporočilo, kaj je medicinska hipnoza, zakaj je uporabna, zakaj jo priporočamo zelo širokemu spektru ljudi? Pa jaz
predvsem mislim, no, da se kar to vedenje širi. Jaz bi celo rekla, da tiste predsodke v zvezi z odrsko hipnozo se je, hvala Bogu, že precej prebilo in pozabilo. Na vsak način, kot ena taka prijetna izkušnja, jaz to recimo poudarjam pri vseh otrocih in mladostnikih, ki pridejo k meni in se tudi pač potrudim sploh prvič, ki jim pomaga, da najdejo moč v sebi, no, pravzaprav še največ bi rekli, da lahko pri hipnozi s tem povemo. Tako, no, v glavnem taka reč. Imate tudi vidve kaj, kar bi rade sporočile splošni javnosti? Ja, jaz mislim, da pacienti se čedalje bolj zanimajo za hipnozo in čedalje več sprašujejo tudi, ne. In jaz sem pozitivno presenečena nad tem, koliko pacientov se je že informiralo, ne, in koliko pacientov si želi. Mene tudi dostikrat sprašujejo, ali delam hipnozo tudi za druge stvari, in včasih naredim res kakšno izjemo, pa za pripravo na operacijo recimo, ali pa, ne vem, enega fanta sem imela, ki je imel strah pred letenjem in take stvari, a ne. In potem se govorice kar hitro razširijo in pridejo taki pacienti, ne. Si bi pa seveda želela za tiste, ki imajo velike težave pri zobozdravniku, da tudi razmislijo o tej možnosti, a ne, da si preberejo, da si pogledajo na internetu, kaj je napisano o tem. In da poskusijo, a ne, ker to je res ena taka krasna stvar, če ne za druga, že za sproščanje. A ne. Da lahko pacienta tudi v ordinaciji sprostimo, da je to neko okolje, ki mu je bilo prej res mučno, stresno, da je lahko tudi tam sproščeno. Ne. To je ena taka zelo pozitivna izkušnja. Zdaj tudi rekla, da je medicinska hipnoza varna metoda in zelo učinkovita metoda v rokah strokovnjaka, tako da preden, da se odločijo, a ne, za eno tako terapijo, naj se pozanimajo na kakršenkoli način, a ne, se imamo, v bistvu tudi mi imamo v društvu za medicinsko hipnozo navedene terapevte, tudi s katerim področjem se kdo ukvarja. In tako da mislim, da je to dostopno. No, jaz sem že večkrat dobila v bistvu preko društva potem kakšne paciente, ki so prav ciljano do mene prišli za obvladovanje bolečine, a ne, na primer. Tako da se mi zdi to zelo pomembno, da... Absolutno. Ja. Absolutno, ja, če povzamem, zelo učinkovita metoda, če so prave indikacije, če so pravi ljudje skupaj zbrani, tako strani pacientov kot strani terapevtov. Tako da, in da pa to lahko zagotovimo, to varno okolje, je pa potrebna izobrazba, ki naj bi bila v osnovi medicinska ali psihološka, naj bi bili zdravniki in psihologi. Seveda so tudi ljudje, ki so tudi že zelo izobraženi in lahko sodelujejo zraven, kot so medicinske sestre, babice, psihoterapevti. Vendar mi absolutno priporočamo izobraževanje, ki ga izvaja Društvo za medicinsko hipnozo, in vsi, ki bi želeli in ki imajo ustrezno izobrazbo, se lahko preko spletnih strani društva tudi prijavijo na izobraževanje, opravijo izobraževanje, tako teoretično kot praktično, dobijo izkušnje. In moja osebna izkušnja je, da ko končaš izobraževanje, si res pripravljen takoj zadelati. Tudi profesor Painter je pripravil izjemno dobro šolo, ki jo zdaj še posodabljamo, izvajamo vsako leto, tako da vsi zdravniki, pa tudi študenti medicine, študenti dentalne medicine, študenti psihologije, psihologi in ljudje, ki sodelujejo v naših timih, so absolutno vabljeni, da se pridružijo. Na spletni strani, kot je rekla Jasmina, pa je tako seznam izobraževanj, kot tudi seznam zdravnikov in psihologov, ki se s tem ukvarjajo, in lahko nas tam najdete. Tako da, dragi kolegice, naš čas je potekel. Najlepša hvala za sodelovanje. Mislim, da bi se lahko še veliko pogovarjali, tako da mogoče še kdaj ob kakšni priliki. Za danes pa hvala lepa vsem, ki ste sodelovali, in hvala lepa vsem, ki ste nas poslušali. Srečno do naslednjič.